Gremo v hribe, gremo v hribe, en, dva, tri. Pošta! Dober dan! Vamo, kdaj Lujc? Kaj je zdaj, Zinka? Gremo v hribe! Ja, gremo v hribe! Zinka, pa pivovarna Laško bo tam gor, veš, kaj to pomen? Veš, koga to pomen? Da grem zdaj po svoji ruza, kunga ta velc ga mu zela, da jih bom za popot vzela. A, gremo v hribe, pejte tudi vi, Lujc bo tudi tam. Pazinka tu! Pazinka tu! Gremo v hribe, prav vsi! Gremo v hribe, projekt pivovarne Laško.